Zadovoljen sem predvsem zaradi tega, ker projekt teče tako, kot smo načrtovali in tako, kot smo tudi rekli, da bodo vinjete približno okoli 15. natisnjene. Jaz sem vesel, da so. Prvi kontingent je tu, naslednji prihaja v Evropo 3 dni in potem še, mislim, da 19. še en kontingent, tako da upamo, da bomo seveda uspeli vse uporabnike bolj hitro opremiti. Zdaj imamo pol leta, ne? Zdaj imamo pol leta. Potem konec leta, da se pa verjetno tudi uražimo. Tako. Da so vam vizualno všeč te? Vi ste vinjeto dobili, ste jo namravali drugače kupiti, če najprej tega? Ne, ta vinjeta, ki se mi zalepuje, je službena, ministrstvo jo je kupilo, osebno pa se jo še moram nabaviti. A predlagate ljudem, da pred sto, kakor bojo 1. julija, bojo prodaji, da je kupujejo, kako? Pač odločitev vsakega posameznika, pravzaprav je vse eno. Ko pa začne uporabljati avtocesto, pa jo morajo imeti, to pa je jasno.